vsa dogajanja v zvezi s plačami v javnem sektorju potrjujejo nesprejemljiv trend razvrednotenja in degradacije visokošolskega izobraževanja in znanstveno-raziskovalnega dela v Sloveniji, s čimer seveda postaja strategija razvoja družbe, ki sloni na ustvarjanju družbe znanja, nekako mrtva črka na papirju. To razvrednotenje se kaže v sistematičnem zmanjševanju sredstev za financiranje visokega šolstva, zaradi katerega je še posebej bolonjski študij nemogoče kvalitetno izpeljati, mislim na reformo. S tem seveda tudi študentje, ki jim je bilo z bolonjsko reformo obljubljeno kakovostnejše visokošolsko izobraževanje, dobivajo le na papirju rezumirane programe, ki jih v realnosti, seveda predvsem zaradi premalo sredstev, ni mogoče recimo izpeljati v manjših skupinah in z individualiziranim sprotnim delom. Plačni zakon v sistemu plač, ki bo temelj za 150 tisoč zaposlenih v javnem sektorju, za vse zaposlene na univerzah in drugih visokošolskih zavodih, nima več ko opisuje ustrezne izobrazbe, na podlagi katerih zaposlene uvrščajo konkretne plačne tarife, ne pozna izobrazbe po novi bolonjski koncepciji. Ker pomeni, da tisti, ki bodo študenti, ki bodo končevali z bolonjskimi stopnjami, ne bodo mogli po zakonu biti uvrščeni v neko konkretno tarifno skupino. To je zgolj izraz tega, kako pomembna ali pa kako je reflektirana bolonjska reforma recimo pri oblasteh. Naj načnem še eno od po moje treh ključnih vprašanj. Bolonjsko financiranje, bolonjska in pa seveda razmerje med javnimi in zasebnimi fakultetami oziroma univerzami. Zdi se, da je v Sloveniji tu odprto popolnoma odprto lovišče in če zdaj poznamo nekaj primerjave z Rusijo, ne, ki kar se tiče privatizacije, se mi zdi, da smo tukaj v zelo podobni situaciji, kot je Rusija in recimo Poljska, kjer imaš univerzo tako, da imaš tajnico in fikus, ne, in potem začneš ljuditi okrog študente, ki poskušaš z njih pač iztisniti čim več denarja. V temelju ni jasno, kaj je zasebno visoko šolstvo in kaj je javno visoko šolstvo. Kdo, kaj je interes države, da financira. Jaz ne rečem, da ni interes države, da financira recimo deficitarne programe, ki jih izvaja neka zasebna inštitucija. Daleč od tega, ampak da pa na nek način jemlje denar javnih kakovostnih šolam in jih daje zasebnim, ki so očitno slabše, a ne zato, da bi lahko funkcionirali, je pa nekoliko nesmiselno, pri čemer seveda tudi pravno, če hočete, legalno niso te relacije jasne. Ko vi rečete, da je izredni profesor na univerzi, da je njegova zahtevnost, družbeni pomen njegovega dela, tak kot recimo uradnika, ki se imenuje sekretar in jih je 1200 v aparatu, lahko v 6-7 letih pridejo do tega položaja, ko človek biti do docentskega ne pride. Ne? Potem seveda sporočate nekaj več kot je zgolj bitka za plače. Sporočate, da je pač izobraževanje na nek način zgubilo del družbene legitimnosti in da se umika na margino. To je po moje največji problem tega plačnega sistema, ker ta razmerja spreminja tako, da marginalizira pomen znanja in pa raziskovalne dejavnosti. Pri tem pa ta plačni sistem ne rešuje nobenega od problemov, zaradi katerega je pred 8 leti nastal, praktično ostajajo vsi enaki, le konflikti se bodo z uveljavitvijo tega plačnega sistema povečali. Ta sistem ne bo stabilen in bo povzročal vsakoletne konflikte med posameznimi skupinami, ki se zdaj primerjajo in s tem niso zadovoljni. Uvodna misel, ne bi rad, da se
Tale pobuda in te podobne pobude zvedejo na boj za višje plače tistih, ki delamo v visokem šolstvu, znanosti in tako naprej. Taka marginalizacija tega problema se mi preprosto upira. Kot se mi tudi upira zelo preprosto pogajanje ali pa barantanje za višino plače, kot da smo na tržnici v Marakešu, kjer na koncu pogajan vsak od obeh stran ima občutek, da je drugega prelisičil. Mislim, da je takšna pobuda, kot je tale danes in še nekatere druge, ki se v tem zadnjem času odbijajo, najprej namenjena temu, da pravzaprav upozorimo tistega, ki je odgovoren za našo dejavnost in za financiranje naše dejavnosti, da ni prav, da nas marginalizira tako, kot imamo občutek zdaj danes. Gre namreč za strateško odločitev države. Če na vsakem koraku slišimo, da je visokošolski prostor in univerzitetno izobraževanje in raziskovanje pravzaprav paradni konj slovenskega razvoja, potem je jasno, da mora država zagotoviti optimalne pogoje za naše delo. Sicer na drugačen način, kot je kolega Bergmano lepo ilustriral, daje tražljaje, daje informacije o tem, da to ni pomembno. Po doseženih dvigih plač v gospodarstvu in drugih delih javnega sektorja ni mogoče skupni obseg plač manj povečati samo na račun visokega šolstva, brez resnih negativnih posledic za našo prihodnost. Poudarjam, da je kakovost visokega šolstva v kakovosti ljudi in z nizkim nagrajevanjem ljudi, seveda teh najboljših ljudi v visokem šolstvu ne bomo imeli in zato tudi ne takega gospodarskega razvoja, kot ga glede na demografsko sliko Slovenije ravno. Po moje edina pot organizacija študentov in učiteljev in artikulacija jasnih stališč v zvezi z visokim šolstvom na tak način, da niti politika, niti vplivne interesne skupine mimo teh stališč, ki bi proizvedla skupna študentov in učiteljev, ne bi mogli. Te pa lahko varirajo od uveljavitve pač skozi legalne spremembe pa tudi do drugih mehanizmov, ki so na voljo. Hvala lepa.